Zdaj bo treba v teh časih, ko se teče Ljubljanski maraton, nekaj povedati o tem vzdržljivostnem matranju, ne, o tem mazohizmu kolektivnem, ljubljanskem, ali pa vse slovenskem. Ko je kontraverzni psihijater dr. Janez Rugl že pred desetletji začel svoje paciente, predvsem alkoholike, trajbati gor po gorah, ruzak terapija, pa po maratonih, se še ni točno vedeli, da bo nekoč pa Ljubljanski maraton postal to, kar je danes, se pravi nekakšen kolektivni vseslovenski spektakl, ne? Se pravi kolektivna psihoterapija, bi jaz Frodovsko rekel, ali pa Vodebovsko. In ni čudno, da je to tako rekoč oče Ljubljanskega maratona, ker sam Rugljevec, ne? Govorimo o Branku Gradišniku. Ne? Če je kdo, ki šteka psihoanalizo, bi bil pa to ravno Branko Gradišnik. Tudi piše te knjige, zelo terapevtske, on ve, o čem govorim, kadar govorim o maratonu, kot, ali pa v vzdržljivostnem teku, vzdržljivostnih športih, tudi kolesarjanju, vseh teh športih, ki so mazohistično strukturirani in ki imajo neko latentno, simbolno strukturo, o kateri jaz govorim, kadar govorim o teh vzdržljivostnih športih. Ne? To so športi, v katerih se v osnovi mazohistično trpi. Ne? To boli, ko ti ne vem, 2-3 ure tam tečeš, ali kolesariš. In tudi športniki, rekreativci na nezavednem nivoju doživljajo ugodje, če trpijo v tem dlje časa trajajočem naporu, v tej matrungi, če bi po domače rekel. Tudi tale junak Tom Hanks v filmu Forrest Gump, on je bil mazohist, ampak to pri njem ni bistveno. On je 3 leta tekel v tem v filmu, ne? Par tisoč kilometrov tam iz vzhodne v zahodno obalo pa nazaj, pa na eni točki pa nehal teči. Ne? Zgleda, da je njegovo nezavedno predelalo neke potlačitev oziroma tisto težavo, ki je on nezavedno predeloval, ko je tekel. Ne? Ta Forrest Gump se ve, da je bil tako nenaravno pameten, ne? Ni bil pameten. Dober po srcu je bil, ampak bil je pa tako po domači povedati, kar butast, glup je bil, ne? Nepameten je bil. In to nepametnost oziroma to neinteligentnost je očitno predeloval s tem tekom. Seveda nezavedno simbolni ravni, se pravi, bežal je od lastne neumnosti, lastne debilnosti, v katero je bil ujet, ali pa mogoče, da je pa tekel k tej ženski, ki jo je imel rad. Ne? Tam je bila neka obrobna junakinja v tem filmu, ki jo ni dobil, ker je pač tako nepameten, ne? In s tem tekom je želel nekaj pokazati, ne? Da teče, da ga nekaj nezavednega muči. In to je bila zanj netelesna terapija. On ni tekel za zdravje, ne? Tekel je za neko boljše psihično počutje. Bil je tek nekakšna terapija. Tako kot je terapija bila ali pa je še za vse te Rugljevce, ki so nekoč recimo simbolno bežali pred alkoholom ali pa tekli k abstinenčnosti, ali pa so predelovali, ali pa bežali od nekih frustracij, nekih travm. Zelo priporočljivo je, da recimo žrtve spolnih zlorab tečejo, se pravi bežijo pred pedofilom, ali pa bežijo pred vračanjem teh potlačitev infantilnih, ali pa mogoče tečejo k neki umirjenosti, k sreči. Zdaj, če preskočim na nacijo, namreč Slovenija množično teče, ne? Da ne rečem, da množično beži ali pa množično kolesarijo, tudi po ravnem, recimo tisti, ki po ravnem kolesarijo, hitro bežijo, ne? Tisti, ki pa na ohrib tečejo, se pa matrajo, tisti pa rešujejo problema. Ne? Se pravi, tukaj obstaja razlika, ali nekdo kolesari po ravnem ali nekdo kolesari na ohrib. Spomnimo se recimo Dalmacije, kaj to Slovenci počnemo dol po Dalmaciji, po tistih požarnih poteh. Ne? To osamljeni kolesari so lahko samo Slovenci. Ne? Ali pa če maraton Franja pogledamo, Slovenec pri Slovencu, kolesar pri kolesarju. In tu ta Ljubljanski maraton jutri oziroma pač tole, kadar snemamo, je par dni pred maratonom, se bo zbralo na tem maratonu, v tem trenutku bi rekel, že teče,
tam okrog 20 tisoč tekačev. Ne? Leta 1996 se jih je zbralo borih 673 tekačev. Ne? Zadnja leta pa ta cifra skokovita narasla je na preko 20 tisoč. Sklepamo, da Slovence nekaj arhetipskega vleče v ta mazohizem, v to matranje, trpljenje. Zdaj, vprašanje je, če je to sam recesija, ali pa vse splošna kriza. Ne? Jaz trdim, ker pač psihoanalitično razmišljam, da smo Slovenci izjemno frustrirani, ampak ne toliko kot nacija, tudi kot nacija smo, ampak jaz govorim o teh perečih infantilnih potlačitvah, ki se odražajo v tem teku oziroma jih ljudje na nek način predelujejo s tem, ko tečejo. Zdaj, za mazohizem se teoretsko ve in o tem nas je Freud poučil, da gre za vase obrneni sadizem, ne? Vase obrneno agresivnost, neko samodestruktivnost, autodestruktivnost. Mi sami sebe kaznujemo za neke domnevne grehe, ki mogoče sploh niso grehi, ampak se nam je ta krivda nekako naselila, ker so nam starši naprtili to krivdo, češ da smo, ne vem, krivi za ločitve ali pa, ne vem, za slabo voljo staršev. Ne? Se pravi, ni res, da imamo neke grehe, ampak na nezavedni ravni si mogoče te grehe očitamo, pa smo frustrirani in potem rabimo neko mazohistično trpljenje in potem množično tečemo. Se pravi, gre za nezavedno motivacijo. In kulminacija te teoretske zveze je pač ta, da tekači uživajo, uživajo oziroma uživamo, ko trpimo. Jaz sicer bolj kolesarim. Ne sicer vsi, ampak veliko Slovencev ima te samo kaznovalne mazohistične tendence, ne? Te nezavedne scenarije. Zdaj, če bi laično rekli, mnogim Slovencem je tek prišel v navado oziroma potrebo. To je laično razmišljeno, to nima veze z nobeno resnico. Ne? Psihoanaliza pač govori nekaj drugega, da te nezavedne, torej navade ne morejo kar biti navade, gre za nezavedno tendenco, nezavedno željo, je govoril Freud, ne? Ali pa nezavedno namero. Zdržljivostni športi so nekakšna prisila ponavljanja, če se čist freudovsko izrazim, ne? Se pravi nezavedna potreba oziroma nezavedna želja, zaradi katere se potem dogaja ta zdržljivostni tek, ta mazohizem, ta maraton, kateremu je pač skupno trpljenje, ki je mazohistu v užitek. Te samokaznovalne tendence simbolno teči k cilju ali pa recimo simbolno bežati od nečesa. To je tisto, kar se dogaja po naših nezavednih scenarijih v teh zdržljivostnih športih. Ne? Vendarle smo frustrirani na nek način in smo dispozicionirani za zdržljivostno matranje. In to treba vedeti in treba tudi vedeti, da smo moški in ženske pa malce različni okrog tega. Ne? Moški načeloma celo manj tečejo. Ne? Če gledamo številke, statistiko, je žensk na Ljubljanskem maratonu že dolga leta precej več kot moških. Res, da ne čist na 42 km, ampak na 20 km ženske tam občutno več. Pa ne zato, ko imajo več problemov. Ampak zato, ker moški predelujejo svojo frustracijo na nek drug način. Ne, tam moški imajo tudi alkohol, ne, pa se zapijejo, pa imajo neke agresivne izpade in zato ta tek tudi ni za lenobe. Ne. Kdor teče, ni lenuh, bi se dalo reči. Ne. Ampak kot nacija pa vendarle izkazujemo neko kronično frustracijo. In jaz izpostavljam tip slovenske tradicionalne družine kot tisti, ki frustrira te naše hčere in sinove. Ne? V zadju bi jaz tukaj vendarle dodal, da je cankarjanska mati, ta falična emancipiranka, tista, ki malce neurotizira svoje hčere, ali pa še bolj v grob spravlja svoje sinove. Ne? Najhujšo v celi zgodbi bi bila pa simbolna kastracija očeta. Ne? Ta se ne bi smela zgoditi in ta je zelo pomembna. Za hčere na nek način, za sinove pa na čisto poseben način. In ta posebnost Slovenije, da pač ženske več tečejo, ni tako posebna, ker pričakovano se to dogaja v Sloveniji. Se pravi, ženske ali nezavedno bežijo pred problemom, ali pa tečejo k cilju, k rešitvi, k sreči, celo k
seksualni zadovoljitvi. Ne? Tudi ženske so seksualno nezadovoljene in potem tečejo k tej, bi rekel, seksualni zadovoljitvi. Ne? Ali pa mogoče veliko teh spolnih zlorab bežijo pred, kot sem prej rekel, pred pedofilom oziroma pred travmami iz otroštva. Vsak dan pol ure teka, to je boljše kot kakšen antidepresiv. Tek pomaga, tek je terapevtsko sredstvo, naravni antidepresiv, podoben seksu ali pa smehu, za katerega vemo, da je pol zdravja. Ne? Moški imajo pa pač te izbruhe agresivnosti, pa zapijejo se. Ne? To je ponesrečeno reševanje travm. Če je priruglil nek alkoholik, recimo, da ni hotel teči, ne? Ga je kar pognal, natrajbal ga je, ne? Odslovil ga je. Brez teka se pri ruglu ni dalo in spoštovani, tisti, ki imate probleme v psihi, poskuste s tem tekom. Ta tek je pač nekaj, kar pomaga. Ne? V teku, ne nazadnje, se pa tudi upira kastraciji. Ne? Fenomen simbolne kastracije je nekaj, kar zaznamuje moške. Ne? Zato tudi moški, recimo, kadar ne more preteči maratona, kar odstopi. Ne? Ženske ne bodo kar tako odstopile. Ne? Ženska se zna sprijazniti tudi s porazom, da ne preteče do cilja. Ampak moški pa ko vidi, da ne more ali pa da bo zadnji, ne? Da bo zadnji, on kar odstopi. Ne? Zato, ker se na ta način elegantno ogne tej simbolni kastraciji. Moški smo pač kastratibilni, ne radi izgubljamo. Ne? In potem raje odstopimo. To je beg v bolečino, se temu reče. Zbežanje v bolečino oziroma poškodbo, ki nas potem prikrajša za to ponižanje, ne? Za to zadnje mesto. Skratka, mogoče še tole. Če seksati ne moremo v nedogled, pa lahko v nedogled vsaj tečemo, kolesarimo, plavamo. No, naj bo zdaj ta modra misel za to, da se bo vsem tistim, ki mislijo, da v teku nekaj vedo, da se jim bo grela glava. Toliko